Kar tulite, mrcine volčje, nič se vas ne bojim. Če ko vas je bil poln gozd, se mi niso tresle hlače, pa bi se mi zdaj. Renčite, kolikor hočete, iz ograd ne morete. Lepo smo vas ujeli, kaj, kosmatinci? In jutri vam potegnemo kožuhe čez ušesa, da bo mir pred vami. Gilbi, zakaj jih dražiš? A se ti smilijo? Jutri bo tako ali tako konec z njimi. Če bi to vedel... Vesel bodi, ves gozd bo spet naš. Saj sem vesel, da smo jih ujeli. Ampak mislil sem, da bomo imeli zaprte v ogradah, ne pa da jih bomo pobili. Eno kravo na dan bi pa lahko ubili zaradi njih, kaj? Če bi jih pustili v ogradah, bi jih morali hraniti, to ti je menda jasno. Ampak kar kožuh čez ušesa je pa le malo prehuda. Viš kaj? Dovolj smo se tresli pred njimi, kadar smo nabirali gobe in jagode. Zdaj so na vrsti oni. Ne draži ga, no. Bom pa tebe. Samo pretepal bi se in razbijal. Saj nismo vandali. Od vandalov poznam samo sandale in ti se ne pretepajo. Vse mojne. Vrniva se domov, Gilbi. Mrači se. Kakšen dolgočasen patron si, Vike. Pa se vrniva, če že hočeš. Pojej juho, Vike, shladila se bo. Ja, mati. Oče, zakaj boste pobili volkove? Zima bo, Vike. Volčje kučme nam bodo prišle presneto prav. Ali pa topla koža na tleh ob ognjišču, ali pa ogrinjala, ali pa... Kljub vsemu se mi ne zdi prav, da bi jih kar pobili. Jih ne bi spustil. Čakaj no, saj si ti izmislil tisti lov. Sem, ampak nisem mislil... ti tega ne razumeš. Ne razumem? Kaj? Česa oče spet ne razume, sin pa? Ne posmehuj se mu, Halvar. Vike ima rad živali in tudi volk je žival, čeprav se ga vsi bojimo. Smilijo se mu tisti v ogradah, ki jih nameravate jutri pobiti. Pravi viking se ne smiri za vsako figo. Sicer pa dovolj vajve imam. Pozno je, spat grem. Vidva pa tudi. Lahko noč, sin. Lahko noč. Ne grem še spat. Ne da se mi. Le kaj jim je volkovam? Ven bi radi na prostost, zato tako tulijo. Ampak če jih spustim, bo joj. Kurja polt me oblije, če samo pomislim na to. Kaj jih nihče ne sliši? V vasi je tema. Le luna sije. Joj, ladje! Sven! Strašni Sven se bliža flakaju. Zbudite se, ljudje! Oče, strašni Sven je tu! Pozdravi ga in reci, da me ni doma. Res je, oče, bližal se, videl sem njegove ladje. Nemogoče. Napadal bo našo vas, mati, požgal jo bo. Saj veš, kakšen je strašni Sven. Si rekel strašni Sven, sin? Ja, oče, strašni Sven se bliža. Pa kar sredi noči ne sramneš. Brž iz postelj, ljudje! Ljudje, vstanite! Vstanite, ste slišali? Sicer ne boste nikoli več vstali. Brž ven! Ženske in otroci v gozd, drugi po orožje! Tistih nekaj kočje flake. Požrli jih bomo za zajtrk, kapitan.
vsi še spijo. Prej imaš Boga, napadli jih bomo. Čim prej, megla nas bo skrila. Zakurili jim bomo pod zadnjicami in pobrali, kar nam bo prišlo pod roke. Vrnili jim bomo potegavščino z davkari, kaj ne, kapitan? Tako je. Nihče se ne bo nekaznovan norčeval iz strašnega svena. Povejmo že jim, naj se pripravijo na boj. Pripravljeni so, kapitan. Lep to bo ogenček bomo zakurili. Najprej pa jim bomo razbili ladje v trske, da jih ne bodo nikdar več sestavili. Kaj, ampak. Na obali so ljudje, kapitan. Kako? Kakšni ljudje? Kje? Kako pa vedo, da prihajam? Ustavite ladje! Premisliti moram. Zakaj pa zdaj ne napade? Kaj misliš, Fakse? Bože še. Zlomek prikaže se sredi noči in nas v spalnih srajcah nažene iz postelj, potem pa nič. Podnevi se nas preveč boji. Ja, to bo, smrdljivec stari. Strahopetec, pa si sin. Od vašega čvekanja ga ne bo pobralo. Nas je pač presenetil, ker nismo pazili. In če bomo samo stali in čakali, bomo ob vse, kajti kolikor ga poznam, prej ne bo odplul. Zato ga bomo zjutraj napadli. Ja, hura, bomo ga! Čudovita ideja, kapitan. V Trske jih bomo predelali. Ne bodo si upali več v flake. Pobite jih, stlačite jih, zmečkajte jih, razbojnike. Samo kako? Se ne bodo kar lepo prišli sem in rekli, prosim, izvolite, namahajte nas. Se bom že česa domislil. Vsega naenkrat namreč ne morem. Vleči vas za spance iz postelj in ne morem zraven sestavljati še bojnega načrta. Da bi pa tudi sam še smrčal, če ga ne bi jaz prebudil. O tem pa niti besede, kaj, Ilvi? Ti se brž česa spomni, Vike. Tako hitro pa to ne gre. Pri tebi že, Vike. Daj no, premišljuj. Gilbi bi počel od zavisti. Saj vem. Kaj pa še petata? Kujeta kakšno zaroto, a? Kadar ni treba, si vedno kaj izmisliš, Vike. Zdaj, ko bi bilo še kako pametno pogruntati kaj pametnega, pa nič. Sicer pa tebi se ne bo nič zgodilo. Splezal boš na kakšno drevo in se pogumno tresel, pa bo. Pusti ga ti dolg jezik. Saj nisem mislil nič hudega, Ilvi. Ampak res smo v zagati. Tale Sven čepi pred flakejem kot lačen volk. Kaj si rekel? Lačen volk? Čakaj. Joj, nekaj sem se spomnil. Ja, šlo bi. Ja, mogoče bi nam pa uspelo. Kaj? Gilbi, nekaj se morava pomeniti. Kaj pa? Kako bi ugnala strašnega Svena? Midva, da bi ga. Ja, Vedela sem, da se bo Vike česa spomnil. mislim, da bi šlo, ampak sam ne bom zmogel. Pomagati mi boš moral, Gilbi. Jasno, da ti bom pomagal, Vike. Kaj pa vidva mečkata tudi okrog? Zakaj nisi zbežal v gost, Vike? Ženske in otroci tja, sem ukazal. Oče, nečesa sem se domislil. Prav zdaj, ko ni časa za razmišljanje. Strašni Sven je že na obali, ti pa premišljuješ. Poslušaj, oče, dobro poslušaj. Če se boste morali umakniti, se umikajte mimo volčjih ograd, razumeš? Si znorel, mi pa umakniti. Rekel sem, če. Niti tega nočem slišati. Umaknili, da bi se mi, vikingi iz Flakeja. Prosim, oče, zapomni si za vsak primer. Mimo volčjih ograd morate. Velja? Že prav. Če ne bo šlo drugače, se bom že spomnil. Gilbi, Ilvi, zdaj pa brž za menoj. Moja mati je skuhala poln kotu imenitne mesne juhe. Zbrali bomo vso posodo, kar je bomo našli, in vse vreče iz kože, ter jih napolnili z juho. Vsi otroci nam bodo pomagali. Pa potem? Vsak svojo posodo bomo zlezli na drevesa v vasi in polili Svenove vojščake z juho. Kako bo potem, boste pa že videla. Gremo! Svenovi razbojniki se nam približujejo, možje. Ko bodo dovolj blizu, udarimo po njih.
Na moj znak zavalite skale z bregov. Zdaj! Darite, možje! Oni, pečkajmo jih! Zapomnili si bodo flake! Zaškimo flake! Zrupajmo ga, flake! Joj, obkolili so nas, kapitan! Dosti več jih je, kapitan, dosti več! Ja, ne bomo jim kos. Ja, izmisliti si moram kaj. Brž, kapitan, sicer bo joj! Ne stokajte, to ne bo pomagalo. Tecite k volčjim ogradam. Ne vem zakaj, ampak to je zdaj najboljše, česar sem se spomnil. Tam se bomo bojevali naprej. Tecimo! Tečijo! Veliki vikingi iz flake so pogledali nate! Bežijo! Junaki pataki! Žaljivi možje! Rečeno nam je bilo, da se umaknemo, ampak dlje ne moremo. Tekli smo že mimo volčjih ograd, naprej ne grem! Ne bom mirno gledal, kako sven pošiga flake! Prav imaš, ne gremo naprej. Bojevali se bomo in nagnali svena v morje. Kdor se zadnji smeje, se najslajše smeje. Joj, bližajo se nam. Kaj pa je to? Au, z drevesa je pljusnilo name. Juhica, krasna mesna juhica. Okusna. Pa kako diši, ves dišim. Od glave do peta dišim. Nič nimam proti takemu sprejemu. Vsak od nas je dobil tak dišeč pozdrav z dreves. Prima ogrado, Gilbi! Napadajo nas! Požrli nas bodo! Kaj pa je to? Strašni sven beži? Stric Halvar, Vike je odprl ograde in volkovi so se zapodili na Cvenove vojščake. Zakaj pa samo nadnje? Zakaj pa ne tudi na nas? Zato, ker dišijo kot poln kotu mesne juhe, oče. Polili smo jih, stric. Z mesno juho smo jih polili. Ti fanti, kaj si se spet spomnil? Rešil si nas, Vike! Pa ne jaz sam, vsi otroci so mi pomagali. Kaj če bi malo zacepetali za svenom? Da bi se hitreje pobral, a? Možje! Ja, pa se res nekam obirajo. Dajmo jim vetra, da bodo lažje napili jatra. Za njimi, možje! Pa smo jih nagnali! Dvignili so sidro. Ladje obračajo! Rešili smo flake. Če še kdaj pridejo, jim pošljemo za vrat krokodile. Kje pa je Vike? Pravkar je bil še tu. Glejte ga, v gozd teče. Jasno, Vike je! Na pomoč! Volk je! Smešno. Najprej si izmisli, da jih ujamemo, volkove, potem si izmisli, da jih izpustimo. Nato pa beži pred njimi. Molči, Gilbi, kar naprej izzivaš. Vike nas je rešil strašnega svena in to je najpomembnejše. Kaj potem, če se boji volka?
Majčkano je lahko vsakega strah, ali ne? Saj nisem mislil nič hudega, no. Ampak smešno pa je. Spet sedi na drevesu in se trese. In pod drevesom sedi volk. Res je smešno. Vike se ni bal strašnega svena, volka se pa boji. Ni smešno, da boš vedel. Vike je moj prijatelj in pomagat mu grem, ti se pa kar smej. Ilvi, počakaj, tudi jaz grem s teboj. Vsi gremo! Nagnali bomo tistega volka, da mu bo dlaka frčala po zraku.